V današnjem MS Reporterju gostimo dr. Kristjana Nedoka, psihiatra drugače. Pa me zanima sledeče. Nevroznanost že zelo napreduje in tudi določeni nevroznanstveniki govorijo, da pri psihiatričnih obolenjih se mogoče tudi pri kakšnih preiskavah, magnetnih resonancah možganov tudi pokažejo kakšne spremembe. Pa me zanima, glede na to, da pri multipli sklerozi nastajajo lezije in se možgani fiziološko spreminjajo, lezije puščajo, neko zabrazgotinjenje možganov. Koliko bi lahko to zabrazgotinjenje možganov, fiziološka sprememba možganov vplivala na določene psihiatrične obolenja, psihiatrične motnje? Lahko vpliva. Lahko vpliva, tako je tudi v bistvu nek osnovna paradigma multiple skleroze, da je zelo odvisno od tega, kje se lezija pojavi in na kak način vpliva na možgane in kako veliko rano povzroči, če tako rečeva, po končni fazi lezijo in brazgotino. Jasno je, da bolniki z multiplo sklerozo sami najbolj veste, da se to lahko pojavi na nekem motoričnem področju, ne povzroča motorične težave, lahko na senzoričnem povzroča senzorične težave, lahko pa tudi na področjih možganov, ki na zunaj človeka popolnoma nič ne zaznamujejo, tako da bojo ljudje rekli, okej, ta bolnica ima multiplo sklerozo, ampak nič se ji ne vidi. Očitno ima blagi potek, kakorkoli, ampak se pojavi na področju, ki je odgovorno za duševnost. In v tem primeru se to lahko odraža samo tam. In dejansko nastanejo simptomi, ki so zelo podobni ali pa enaki kot pri kakšni duševni motnji, bolezni. Bodisi da gre za nek kognitivni upad, spominski upad, bodisi da gre za neko čustveno težavo, neuravnovešenost, če želite, bodisi da gre za depresijo ali pa tudi pomik v nasprotno smer, v smeri prezidnjenega razpoloženja, kot rečemo manijo. Tudi so možna psihotična doživljanja, izkrivljene realnosti, prisluhi in tako naprej. Pravzaprav lahko pri multipli sklerozi nastane cel diapazon simptomov iz, bomo rekel, našega področja, torej duševno-zdravstvenega področja, če se seveda lezije pojavijo na teh področjih. Res pa je, da pri bolezni sami duševne odslikave niso pogoste, niso značilne, vsaj ne v prvih fazah, vsaj ne te očitne, ki smo jih zdaj nazadnje izpostavili, se pravi neke motnje zaznav na področju sluha, vida in tako naprej. Prej se recimo na dolgi rok znajo pojaviti motnje na področju kognicije, kot ste rekli, na področju spomina, na področju koncentracije, na področju zbranosti, sposobnosti, energetske opremljenosti, kot rečemo. Skratka, neki znaki, ki jih v širšem kontekstu, kako bi rekel, spakiramo ali pa ne, ki sodijo v področje ene depresivne reakcije. Te so recimo pogostejše. Najlepša hvala za ta odgovor. Prosim.